sem Eva, prihajam iz Maribora, sem študentka fakultete za strojništvo in sem stara 21 let. Ko sem videla kampanjo Estetike Nobilis in Revija Gracia, sem se zelo razveselila, ker še vedno obstajajo ljudi in takšne podjetja, da pomagajo drugim ostalim. Živja, pozdravljeni. Dobivamo v Estetiki Nobilis pogosto tudi prošnje pacientov, ki si želijo izvesti operativni poseg, v tem, da si samega posega ne morejo privoščiti. Ko sem zvedela, da sem izbrana, sem bila zelo vesela. Cijeli dan sem šla po mestu in sem se tak smejala. Moj nos je tak obrnjen proti dol, zaradi tega, ker sem tak bila napačno obrnjena v maminem trebuhu. Ko sem bila še otrok v osnovni šoli, tak sem dobivala sem različna imena, ki niso bila tak prijazna in to je veliko vplivalo na moje samozavest. In odločili smo se ravno za njo na osnovi tega, ker je Iva še vedno študentka, živi sama v Sloveniji brez staršev in ko smo pogledali njeno fotografijo, smo prišli do spoznanja, da je ravno ona tisti primeren pacient, kateri lahko izboljšamo samo kvaliteto življenja. Pri vas je predvidena operacija, kjer se bo nosek malenkost privzdignil. Hkrati zato bova dobila pri pogledu od strani pogled, da bo nosek bolj raven. Rahlo bova posnela grbeljco hrbtišča v kostnem delu, nato bova dodala višino v predelu hrastančnega dela nosu in hkrati tudi dvignila in povečala nosni vršiček. Tukaj se rahlo prekine sama koža, zato da dobiva eno tako rotacijo. Operacija me iskreno bilo strah, ampak ko sem videla odnos doktora Borisa, sem se umirila.